Lepo pozdravljeni v novicah tedna. Svet županov 15 dolenskih, belokranjskih in posavskih občin je na seji odločal o usodi druge faze regijskega projekta Cerod, za katerega že imajo okoljevarstveno in pravnomočno gradbeno dovoljenje. Župani so soglasno potrdili nadaljevanje projekta, a le pod pogojem, da od države v 10 dneh pridobijo podpisano sofinancersko pogodbo. Drugi pogoj pa je, da izvajalec garantira za bančno garancijo, da bo vsaj 75% del izvedel do konca letošnjega leta. Je smiselno, predno se dokončno prekine pogodba, le počakati na podpis pogodbe strani države, če bo ta pogodba dejansko podpisana in če dobimo zagotovilo strani izvajalca, da bodo dejansko izvedel vse, kar je predvideno, da bomo lahko ta sredstva tudi dejansko črpali, potem seveda bomo nekako tudi šli v ta posel naprej. Odločitev, ki je padla, je edina smiselna še na današnji dan. Definitivno so riziki preveliki ali o dokončni ustavitvi ali dokončni potrditvi, glede na to, da pogodba ni podpisana, da zagotovili izvajalca še nimamo. Ta dva koraka zdaj ključna. Časa za gradnjo je vsekakor malo. V najboljšem primeru pa bi lahko iz evropskih skladov počrpali večji del predvidenih sredstev, med 16 in 17 milijonov evrov. V primeru, da se bo izkazalo, da varianta za nadaljevanjem ni možna in da bomo prekinili pogodbo, se tudi po novelaciji investicijskega programa kot najbolj verjetna scenarij nakazuje lastna investicija v manjši objekt za manjše količine. CERO 2 ocenje na 32 milijonov evrov z davkom namreč predvideva obdelavo 41 tisoč ton odpadkov. Na podlagi projekta je predvidenih 6200 ton za odlaganje. Če vzamem samo odpadke, ki so predvideni za obdelavo, jih trenutno dolenske in posavske občine celotni količini zberemo ranga 27 tisoč ton. V preteklosti, tako Kregar, je bilo premalo narejenega v iskanju zunanjih partnerjev, a ta razkorak še lahko pokrijejo. Končna odločitev o CERODU 2 naj bi torej padla 6. maja. V Novem mestu smo spremljali eno najdaljših sej v zadnjih letih. Razlog, kočljive vprašanja, predvsem tista, ki se dotikajo odloka o organiziranju gasilsko-reševalnega centra Novo mesto in odloka o ukinitvi zavoda za turizem. Kljub nekaterim pomislekom so svetniki soglasno potrdili predlog odloka o združitvi direktorske in poveljniške funkcije v gasilsko-reševalnem centru. Menedžerska funkcija je stroga in povsem nekaj drugega od zgolj strokovne funkcije gasilstva. Če pa že boste služili, je pa obvezno potrebno, da ima ta oseba poleg operativnih sposobnosti oziroma znanj, tudi znanje z področja poslovodenja. Zdaj, glede pogojev za direktorja, bi se mi zdelo smiselno, da se res malo bolj razširi razpon možnih kandidatov. Najmanj, kar je, bi bilo mogoče za razmisliti, da se vsaj razširi na operativne izkušnje iz področja, ne vem, zaščite in reševanja. Svetniki so se strinjali predvsem s tem, da bi novi vodilni v GRC-ju imel tudi poslovodske izkušnje. Šlo je za predlog v prvi obravnavi. Mi samo sledimo temu, kar je že pred leti bilo. Mislimo, da je bilo takrat čisto dobro organiziran ta funkcija in ta služba in verjamo, da je, ker je to tudi finančno racionalnejše, da je lahko tudi v prihodnje tako. Še bolj žgoča razprava pa se je razvnela o predlogu odloka o ukinitvi javnega zavoda za turizem Novo mesto. Mi moramo turizem meriti v številu novo ustvarjenih delovnih mest. To je edini pokazatelj, ali je gospodarska panoga kvalitetna ali ne. Edini. Kar se tiče zaposlenih, mislim, da so neke stvari, ki so bili prerasporejeni iz občinske uprave, ti ljudje, in zdaj jaz mislim, da je pravilno, če se to ukine, da se jim dobi zamenjavo, kar se tiče drugega mesta. Zavod za turizem in novomeški turistično-informacijski center se nahajata v središču mesta v neposredni bližini Rotovža. Pozitivno je ta lokacija. Škoda bi bilo, če bomo 1. 7. ukinil zavod, da bi ta lokacija zamrla. To je najboljša lokacija za turistično-informacijski center, za turiste in bi moral biti odprt petek in svetek. Ker je šlo tudi v tem primeru za prvo obravnavo, bodo do naslednje upoštevali predlog svetnikov.
Verjamem, da so svetniki predvsem z lastnih izkušenj primerjali to, kakšni cilji so bili v tem zadnjem obdobju doseženi z delovanjem tega zavoda in glede na to, da verjetno za tem delovanjem niso zadovoljni, verjamejo, da se da na drugačen način področje turizma boljš podpreti in boljš organizirati. Predlog je podprlo 16 svetnikov, dva sta glasovala proti, drugi pa so se vzdržali glasovanja. Gospodarska diplomacija ostaja ena izmed prioritet slovenske zunanje politike, saj predstavlja nujno orodje za večjo učinkovitost na področju izvoza in tujih neposrednih naložb. Je na srečanju s podjetniki iz Dolenjske in iz Bele krajine izpostavil zunanji minister Karel Erjavec. Za Slovenijo so najpomembnejši gospodarski partneri Nemčija, Italija, Avstrija in Hrvaška, pravi minister. Tukaj v tej regiji pa najpomembnejši partner Francija, Rusija in šele na to Nemčija, kar kaže na to, kako pomembni sta podjetji Revoz in pa Krka. Tukaj bi rad podaril, da dejansko smo regija, ki je najbolj izvozna v Sloveniji, 65% vseh prihodkov stvarimo na tujih trgih. To ne nazadnje prinese tudi tole, da je naša regija po zadnjih podatkih ima največji neto dobiček v državi. Zato bi morali tukajšnji model prenesti na državno raven, meni Arjavec. Če ste pogledali rezultate, kažejo na to, da je to ena najbolj uspešnih regij. Seveda bi pa morala vlada tudi pomagati k nadaljnemu razvoju, zlasti z boljšo infrastrukturo. In prav izboljšanje infrastrukture je prva zahteva, ki so jo gospodarstveniki predstavili ministru. Mi se moramo zavedati vsi, na gospodarski zbornici se tega zavedamo in tudi gospodarstvo, da skladnega regionalnega razvoja brez izgradnje tretje razvojne osi ne bo. Eno prvih stvari je infrastruktura. Mi rabimo tako zaradi Bele krajine kot samega Novega mesta in ostale območja tretjo razvojno os. Mi rabimo uspešno podporo elektroomrežja in seveda tudi take projekte, kot je vodooskrba. Krajevni dom v Artičah, takrat kot zadružni dom, je 19. aprila 1953 z opereto Planinska roža privabil številne obiskovalce. Na isti datum, 62 let kasneje, se je spet trlo ljudi, ki so prišli proslaviti temeljito obnovo svojega kulturnega hrama. Za dobrih 800 tisoč evrov vreden projekt je občina pridobila 526 tisočakov iz Evropskega sklada. Lahko rečem, da je bil narejen minuto čez 12, kajti dejansko to je bil zadnji razpis iz cele Slovenije neporabljenih sredstev in takrat je bilo sistem, kdo se prvi prijavi, prvi melje oziroma prvi dobi projekt, tako da smo mi dejansko 0-1 čakali na bencinski črpalki, na otočce in oddali projekt in seveda na koncu ga tudi bili odobreni. Dom je obnovljen tako temeljito, da bo brez večjih vlaganj zdržal vsaj pol stoletja, pravijo v krajevni skupnosti. To pomeni nova elektroinštalacija, novi se preko tlaki, novo stavbno pohištvo, da ne rečem nova ovoj okoli stavbe, sprav, objekt je energetsko saniran. Dom veliko uporablja tudi nekaj metrov oddaljena osnovna šola. Zdaj so dobili nov pločnik z javno razsvetljavo in bo pot od šole do doma bolj varna. Ker smo mogli tudi obnoviti celotno pododrje, se pravi, v dvorani je nekoliko teh finančnih sredstev za sanacijo okolice zmanjkalo, ampak kljub temu smo se potrudili nekak, da smo z manjšimi sredstvi pa le primerno uredili to okolico. Zaključujejo tudi obnovo krajevnega doma na Bizeljskem, a s tem to vrstno vlaganja v občini niso zaključena. Imajo namreč 20 krajevnih skupnosti in skoraj vsaki je krajevni dom, je povedal župan. Po poplavah in hudournikih se v zadnjih letih pri nas vselej odpirajo vprašanja o razlogih zanje. Med temi so tudi slabo urejeni in vzdrževani vodotoki. Kako reševati to problematiko, se sprašujejo v občini Šentjernej. Septembra lani so Krka ter narasli Gorjanski potoki in hudourniki poplavili velik del občine. Ocenjene škode je bilo za 2,2 milijona evrov. Evidentno je, da je bila škoda povzročena ravno zaradi pomankanja vzdrževanja, saj so te struge polne molja in takih velikih količin padavin pač ne prenese, zato se razlivajo.
Opravljena dela v skladu z akcijskim načrtom interventnih aktivnosti zaradi poplav si je pred dnevi ogledala okoljska ministrica, ki poudarja, da načrtujejo reorganizacijo vodnih služb. Ki bi zagotavljala boljšo preglednost ne samo na terenu, ampak tudi z več ljudmi na terenu bi zagotavljali boljšo preglednost te službe. Trenutno je v izvedbi ta projekt, ki naj bi stekel v drugi polovici leta. Občine sicer lahko na podlagi zakona o vodah veliko postorijo same. Lahko ustanovijo svojo službo, javno službo urejanja voda, lahko preko svojih izvajalcev in preko vseh soglasij, ki so potrebna za izvedbo del na vodotokih, naredijo sami. Ali pa v sodelovanju z Arsom podpišejo tripartitno pogodbo, po kateri državni izvajalec uredi tisto, za kar se dogovori z občino. Kaj pa lahko naredijo občani? Lahko stranka sama uredi vodotok, ampak ob tem, da pripravi to projektno dokumentacijo, na katero potem pridobi soglasje, sklene za državo pogodbo, na osnovi katere se potem lahko ta dela izvede. Ki pa so seveda strošek posameznikov in občine, a denarja ni. Urad denimo letno za redno vzdrževanje vodotokov dobi le od 7 do 8 milijonov evrov, kar za Dolenjsko pomeni 800 tisoč evrov. To je vsaj trikrat premalo, poudarja Pogačar, kar se odraža tudi na terenu. Ja, ključne težave so, da se bi mogoče na nekaterih odsekih zagotavljala večja pretočna pravodnost. To se pravi, če bi se pred nastopom visokih voda bile struge, ta pretočnost strug zagotovljena v večji meri, bi bila tudi potem možnost razlivanja toliko manjša. Pri tako visokih vodah bi boljša vzdrževanost ublažila poplave, ne bi jih pa preprečila, meni Kepa. Kostanjeviška jama, turistični biser občine, je od konca minulega tedna vnovič odprta. Člani tamkajšnjega kluba jamarjev so namreč od septembra lani, ko jo je znotraj zalila in zunaj zasula studena, prizadevno odpravljali posledice naravne ujme. In uspelo jim je do začetka pomladne sezone. Reka je bruhala ves dan in pred jamo nasula 350 kubičnih metrov materiala, a sta kiosk in most ostala cela. Jamari so posledice odpravljali vso zimo. Veliko članov je pomagalo, veliko tudi drugih jamarov je prišlo iz 10 klubov slovenskih, da so nam pomagali pač to zložiti vse nazaj. Potrebovali so tudi veliko težke mehanizacije. Mi smo računali tukaj na ministrstvo za obrambo, vendar ti papirji, ta birokratska zadeva se je vlekla dobre 4 mesece in ni bilo časa. Vse obljube države o pomoči, kako bomo to sanirali, se ni zgodilo nič, tako da država tukaj ni potem pristopila nič. Vse je bilo na iznajdljivosti jamarjev in njihovem prostovoljnem delu. Ko so nasip v grobu že učvrstili, so prejeli pozitiven odgovor Slovenske vojske, katere pripadniki, predvsem inženirski bataljon novomeške vojašnice, pa tudi ekipa cerkljanske vojašnice so na koncu le pomagali. Ocenjena škoda zaradi ujme je 100 tisoč evrov. Z našim delom lahko rečem, da je bilo tukaj narejenih kar več kot 1000, mogoče 2000 delovnih ur. Te ure imajo svojo ceno, čeprav so bile narejene prostovoljno. Zato bo ta strošek nižji od 100 tisočakov, meni Čuk. Jama je osvetljena, bodo zamenjali svetlobna telesa in pričvrstili nazaj kable. Ostaja jim še ureditev doline z izjemo kioska, ki je že obnovljen, ter doma, kjer bodo morali zamenjati tlake, ploščice in vrata. V nadaljevanju novic tedna bomo med drugim govorili o nazivu častnega občana v straži, o počastitvi dneva zemlje in o zaključku Krkinega tedna humanosti. Drugi zapored so v straži ob praznovanju občinskega praznika podelili naziv častni občan. Na osrednji slovesnosti slavnostni seji ga je prijel nekdanji župan Alojz Knafelj. Med drugim je bil Knafelj eden od najbolj prizadevnih, da je straža, ki jo je vodil 2 mandata, postala samostojna občina. To imam kot svoj največji življenjski uspeh in smatram, da bom še vedno ponosen na občino, kajti verjamem, da bodo stražani vedno izbrali ljudi, ki si bodo zaslužili, da vodijo občino. Obenem so podelili tudi priznanje Alojzija Pirca za dosežke na področju društvenega, humanitarnega in družbeno-političnega dela, ki sta ga prejela Pavel Vidic in Tomislav Salopek. Te nagrade nisem pričakoval, mi pa ta nagrada veliko pomeni za moje delo, pač 6-letno delo v
krajevni skupnosti? Nisem pričakoval, moram pa reči, da veliko pomeni, tako pač, da čutim v sebi, da tudi ljudje čutijo, da smo skupaj, sem z njimi, so z mano. Ne? Priznanje župana pa sta prejela Pihalni orkester Krka in Naša televizija. Televizija je vsekakor zelo pomembna za to okolje, kar prepoznavajo tudi lokalne skupnosti. Zelo smo veseli, da so v občini Straža prepoznali naše delo. Občinski praznik je tudi priložnost za vpogled v preteklo leto, ki je bilo za občino po besedah župana Dušana Krštinca uspešno. Namreč v preteklem letu smo zaključili eno večjo investicijo, in sicer kanalizacijo potok Praporče z črpališčem. Med večjimi projekti, ki smo jih začeli v preteklem letu, je bila tudi izgradnja pešmostu preko reke Krke. Uspešno so zaključili še nekatere nekoliko manjše naložbe, med katere župan uvršča tudi obnovo telovadnice pri osnovni šoli Vautavas. A zdaj so z mislimi že pri novih izzivih in naložbah. Občinski praznik sicer v Straži praznujejo 22. aprila v spomin na začetek pouka v novo zgrajeni šoli v Vautavasi leta 1878. Izvedene energetske sanacije javnih stavb v občini Sevnica prinašajo od najmanj 25 do celo 60% prihranka uporabi energentov. Občina nadaljuje sanacijo šolskih stavb. Še pred zaključkom pouka bodo začeli z deli na osnovni šoli Krmelj. Stavba je stara toliko, kot je bila lani porušena šola v Tržišču, torej 35 let. Gradbinec iz Rogaške Slatine je danes županom podpisal pogodbo za slabih 240 tisoč evrov vredno obnovo, za katero je predvidenih 174 tisočakov državnega sofinanciranja. Ta projekt v Krmelju obsega energetsko sanacijo tako imenovane nove šole in telovadnice. Vrtec, ki je bil pred leti zgrajen, je že energetsko varčen in v proračunu so tudi zagotovljena sredstva za obnovo kurilnice oziroma za nadomestno kurilnico tukaj v Krmelju, tako da zamenjamo sedanje kurilno olje z lesno biomaso oziroma s peleti. Krmeljska šola je prva v občini začela z devetletko. Takrat so učitelji zagovarjali stališče, da udobje prostorov ni pomembno, pač pa strokovni kader in učne vsebine. Danes vedo, da to ni dovolj. Ko smo leta 2012 odpirali nove prostore vrtca, pridobili smo 6 novih oddelkov, smo se zavedali, kaj pomeni nov prostor, energetski prostor, varen, topel, prijazen prostor. Letos bodo sicer energetsko uredili 4 šole v občini. Nadaljujemo že v tem tednu v Boštanju. Podpis pogodbe za energetsko sanacijo osnovne šole, potem naprej v Šentjanžu, tudi v Loki. V Šentjanžu bodo dobili še novo telovadnico. Naložbe v šolstvo bodo končane prihodnje leto z odprtjem nove šole v Tržišču. Upočastitev dneva Zemlje in opomin, da je treba zanjo skrbeti, 22. april mineva v znamenju našega planeta, ekologije in razmisleka o tem, koliko prispevamo k lepšemu okolju. Na Novomeškem glavnem trgu so vsakoletno prireditev ob dnevu Zemlje sooblikovali učenci osnovnih šol, malčki iz vrtcev in predstavniki društev. Na stojnicah je vrvelo od otrok iz 15 dolenskih osnovnih šol, ki so se predstavljali z raznolikimi izdelki. Pripravljali smo te hiške pa različne naloge, zdaj tle lahko mečejo pokrovčke v konzerve, pa različne naloge damo. Poskusili smo lahko tudi okusne prigrizke. Pri nas na šoli imamo zeliščni vrt in so se zelišče posušile in potem so prvi razred je jih posušil do konca in izmlel pa naredil namaze. Veliko šol se okolju prijazno obnaša vse leto. Vrčevanje z vodo, z energijo, zdrava prehrana in sploh odnos do okolja, do energije. Mi zmeraj rečemo, mladi so tisti, na katere se da vplivati, se jih da oblikovati in če njih dobro motiviramo, oni to prenesejo na svoje starše, na sosede, stare starše. Jubilejno desetletje Dan Zemlje prirejajo mestna občina ter javni podjetji Komunala in Cerot. Želimo pa nasploh pri občanih uspodbuditi to okoljsko ozaveščenost z drugimi projekti, to je predvsem pri ločevanju odpadkov in pa čim več zbiranja na zbirno-reciklažnih centrih.
Na prireditvi so se med drugimi predstavili člani društva Duh časa, ki v dobrodelne namene zbirajo rabljeno računalniško opremo za socialno ogrožene, športna društva, prostovoljci kmetijskega ministrstva pa so delili jabolka domače pridelave. Dijaki in študentje z področja kmetijstva in gostinstva so v Novem mestu sodelovali na 17. tekmovanju etnološke in kulinarične značilnosti Slovenije. To pomeni priložnost za povečanje zanimanja za jedi, ki so jih nekdaj pripravljale naše babice. Na Grmu, v Centru biotehnike in turizma in v Zvezi za tehnično kulturo Slovenije želijo, da dijaki biotehničnih šol skozi etnologijo proučujejo tradicijo slovenske kulinarike. V letošnjem letu je rdeča nit, torej jedi posameznih poklicnih skupin, tako da so dijaki z mentorji si izbrali neko poklicno skupino, seveda in predstavili potem, kako se je ta poklicna skupina prehranjevala, kaj je bilo za tisto obdobje ali tisto območje značilno. Med 13 šolami so center na Sevnem zastopale 3 ekipe. Prva je raziskovala prehrano kmečkih delavcev po drugi svetovni vojni na območju Mirenske doline. To so bili predvsem kašni močniki, potem razna vrsta žgancov, potem kaše, zelje, repa, pač vsa, kar so pripravili in pač doma in pridelali. Smo pa šli v Trebnje, v dom za ostarele in tam pač so nam bilo zelo pač prijazni, so nam zbrali neko skupino starejših in smo jih inketirali in dobirali so nepristne odgovore, kako je izgledalo takrat. Druga grmska ekipa se je osredotočila na prehrano kmetov med žetvijo. Bila je kar dost pestra, sicer bolj močna, mastna bolj, zato ker je bilo dost fizičnega dela. Nina Vdovč je sošolkama raziskovala prehrano mlinarjev. Pač najprej smo nekaj malega raziskali o samih mlinih, kako so delovali in to, potem smo se osredotočili predvsem na njihovo prehrano, pač pa kako se je razlikovala od prehrane preostalega prebivalstva. Jedli so manj raznoliko, a še vedno bi se lahko danes marsikaj našlo na krožnikih, kar je tudi eden od ciljev tega tekmovanja. 8. Open Air festival Pungart v Metliki vsako leto odpira sezono festivalov na prostem v Sloveniji. Tudi leto so pripravili zanimiv dvodnevni program, katerega rdeča nit je bila ta, da dajo priložnost glasbi, ki jo sicer redkeje slišimo. V Metliki ni prostora za komercijalo, smo slišali na Punk Artu. Nastopajoči so se morali spopasti tudi z nizkimi temperaturami, kar je prav tako že tradicija festivala. Vreme je precej enigmatično, ne? Drugače pa vredo, ambijente cool, tako da overall je zmaga. Ne? Če bi bilo tako ene 10.000 ljudi pred odrom, ki bi delo, pa bi nam bilo zihar gol toplo, ampak ja, no, nasplošno vse je cool, organizacija super, samo kakšen več bi lahko prišel to poslušati. To je festival z jajci. Ali pa da imaš sneh sredi aprila, to je tudi drzno. Ja, lej, to je pač adrenalin, nemaš kaj. Od začetkov nad festivalom bdi metliško kulturno-umetniško društvo Plac. Še vedno v bistvu baziramo na temu, da ponudimo za neko simbolično ceno in kvaliteten festival, kvalitetne glasbe, od neke alternative do bolj uveljavljenih imen, pa tudi pač neznanih iz Belokranjske in Dolenjske regije. Eden ciljev festivala je tudi ta, da izboljšajo odnos poslušalca do izvajalca. Ljudje morajo spoznati, kaj je dobra glasba in ko vejo, kaj je dobra glasba, to začnejo bolj ceniti, začnejo bolj ceniti tudi umetnikova dela, ga znajo tudi potem morda začeti bolj podpirati s tem, da tudi kupujejo njihove albume, hodijo na njihove koncerte, plačujo njihove skupnine. Od 26 osnovnih šol v Posavju jih je kar 17 sodelovalo v kvizu Mladi genialci, ki ste ga za spodbujanje energetske pismenosti pripravili Krška nuklearka in Gen energija. Na zaključnem tekmovanju v Kulturnem domu Krško je zmagala ekipa osnovne šole Brežice. Kviz so letos izvedli tretjič, prvič pa so imeli sodelujoči specializirano učno gradivo. Učenci so se pripravili v bistvu s pomočjo e-seta, torej na spletne, v bistvu, spletne aplikacije, ki je v bistvu dostopna in seveda značilnost je tudi ta, da je sodelovalo 240 učencev na pripravah, ki so potekali v bistvu skupaj v sodelovanju z Nekom v Gen energiji. Zmagovalno trojko so na Brežiški osnovni šoli izbrali izmed 26 prijavljenih in z njimi je bilo veselje delati, je povedala njihova mentorica. Ker so vzeli stvar zelo resno.
Želeli so si mogoče ne toliko nagrade, kot to, da se pokažejo, da zmorejo in da res znajo. Na začetku nam ni glih šlo, no. Ampak smo bili kar presenečeni, da gremo naprej v drugi krog, pol pa nam je zalaufalo in smo bili za vsako. Za vsako smo se smejali, za vsako smo bili veseli. In ja, super je bilo proti koncu. Spodbujanje to vrstne tekmovalnosti je na slovenskih šolah precej, je povedala direktorica območne enote Zavoda za šolstvo Stanka Preskar in izpostavila, da je pomembno, da učencem najdemo njihova močna področja, kar ne pomeni, da če je nekdo izjemno dober na fizikalnem področju, da bo potem tekmoval kjerkoli drugje. In to pa mislim, da v Sloveniji še premalo spodbujamo. Zmagovalci kviza Mladi genialci so za nagrado dobili pametne telefone. V novomeškem farmacevtu so uspešno sklenili četrti Krkin teden humanosti in prostovoljstva, ki je v dobrodelnih dejanjih združil skoraj 1200 prostovoljcev iz vse Slovenije, torej skoraj vsakega četrtega zaposlenega krkaša v Sloveniji. Zadnji dan tedna humanosti in prostovoljstva so krkaši tradicionalno odprli svoja vrata v Ločni in tokrat med se povabili gasilce iz vse Slovenije in različna društva bolnikov, ki so si ogledali proizvodnjo v Notolu 2. Kako pakirajo zdravila, glavne pa filmčka, kako sploh zdravilo nastane, tako stvari, tako da zelo fajne stvari, zanimive. Najbolj všeč mi je bilo, ko sem videl pač tisti, kako so oblečeni, kako pač en je kar sedel noter in zapisoval, kako pač dela mašina. Videla sem, da je veliko vse avtomatizirano, sem pa prvič tukaj in upam, da se bom še kdaj udeležila. V velikem prireditvenem šotoru so se obiskovalci lahko med drugim izmerili holesterol, krvni sladkor in krvni tlak ter spoznali industrijsko gasilsko enoto Krka z njihovo intervencijsko opremo. Potem plino tesne obleke, bazen za prečrpavanje nevarnih snovi, dekontaminacijski tuš, črpalka za pobiranje nevarnih snovi, potem tudi potopna črpalka v X-coni. Sicer pa so v tednu dni krkaši zbrali več kot 4 tone najrazličnejših potrebščin, spakirali 680 živilskih paketov in zbrali 360 kg hrane za male živali. Darovali smo tudi kri in donirali kar 131 litrov krvi po vseh enotah seveda v Sloveniji. Poleg tega so se družili stanovalci starejših občanov v 31 domovih in uporabniki 7 varstveno-delovnih centrov. In šol z otroki s prilagojenim programom, kjer smo organizirali kuharske delavnice, predavanja o deželah, tujih deželah, kjer ima Krka svoja podjetja in predstavništva. A največ, kar šteje, so dobra volja in smeh, ki so ju širili cel teden in pripravljenost pomagati sočloveku. Toliko smo vam pripravili v tokratnih novicah tedna. Želimo vam obilo prijetnih dni in privoščite si družinski oddih v prihajajočem tednu. Ostanite v naši družbi še naprej. Srečno!